Muca copatarica. V mali vasi so majhne hiške in v vsaki hiši so otroci. V pisanih srajčkah so in obuti v rdeče in modre copatke. V tej vasi je lep red. Vse hiše v vasi so bele, vse strehe na hišah so rdeče, vsa okna imajo zelena polkna, dvorišča pa so pometena in cesta je gladka. Vse je v najlepšem redu, le otroci so neredni. Zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. Drugo jutro jih iščejo pod mizo, za pečjo, na stopnicah, na vozičku, med drbmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copato v kuhinji, drugo pa v sobi. Neko jutro pa, ko so že v vseh hišah v mali vasi kuhali zajtrk in so se otroci zbujali, je Janezek zaman iskal svoje copate. Mama, kje so moji copati? Je vprašal. Če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla Muca copatarica, je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je zaklicala Špelca v sosednji hiši. Če jih nisi zvečer pospravila, jih je odnesla Muca, je rekla mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašal Tine v tretji hiši. Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš, mu je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašala Tonka in mama ji je odgovorila. Muca jih je odnesla. V vsej vasi je dišalo po sladki kavi in otroci so bili lačni. Kar bosi so posedli k mizi. Napili so se tople kave, potem pa je Janezek stopil na prag in zaklical preko ceste. Špelca, pridi k meni! Špelca je takoj pritekla na prag in rekla. Rada bi prišla k tebi, a ne morem. Muca mi je odnesla copate. Pridi ti k meni. Ne morem, je rekel Janezek, Muca mi je odnesla copate. Tine, sta zaklicala Janezek in Špelca, pridi k nama. Tine je pritekel na prag in odgovoril. Muca mi je odnesla copate. Še Tonka je prišla na hišni prag. Tudi njej je Muca odnesla copate. V vseh hišah so odpirali vrata in vsi otroci so prišli bosi na prag. Muca mi je odnesla copate, so klicali. Prestopali so se z noge na nogo, ker jih je zeblo. Potem pa je posijalo sonce in otrokom je postalo toplo. Bosi in v pisanih srajčkah so prišli na cesto. Spraševali so se, kam je odnesla Muca naše copate. Poiščimo Muckin dom, je rekel Jurček in so šli. Zavili so s ceste in hodili po rosni travi. Prišli so do gozda in so šli kar naprej. Hodili so po mahu, poslušali so ptičje petje in pogibali grmičke, da bi našli Mucin dom. Sredi gozda so našli belo hišico z rdečo streho. Okna so bila polna rož, na vratih pa je bil napis. Muca copatarica. Muca je otroke slišala in jim je odprla vrata. Ljubi otroci, kaj bi radi? Copate, so prosili otroci. Vse je povabila v hiško. V hiški so bile police in na policah modri in rdeči copatki. Kakšen red je bil v hiški. Otroci so umolknili. Vsak naj vzame svoje copate, je rekla Muca.
To pa ni bilo lahko. Copatki so bili očiščeni in zakrpani, vsi potrgani gumbi so bili zopet prišiti. Otroci so jih komaj prepoznali. Bobek, najmlajši med otroki, pa svojih copatk ni našel. Vsi otroci so bili že obuti, ko jih je on še vedno iskal. Če copatk ne najdeš, boš moral bos domov, mu je rekla muca copatarica. Bobka je zeblo v noge in na jok mu je šlo. Njegovi copatki so bili raztrgani, na polici pa ni bilo raztrganih copatk. Otroci so že odhajali iz hiške in Bobka je vedno bolj zeblo. Muca copatarica pa mu je odgovorila: Bos boš šel domov. Prehladil se bom, je rekel Bobek in muci se je zasmilil. Najbolj nereden si, a si najmlajši in bi se nemara res prehladil, če boš hodil bos, mu je rekla in mu prinesla copatke. Bili so zakrpani in čisti. Spremila ga je do vrat. Ko bo padel sneg, ti sešijem nove copate, mu je obljubila. To so slišali tudi drugi otroci. Vsi so se obrnili in prosili: Meni tudi, meni tudi. Muca copatarica jim je pomahala in rekla: Tudi vam jih sešijem. Zaprla je hiško in gledala skozi okno, kako so otroci v pisanih srajčkah in v rdečih in modrih copatkah hiteli domov. Zadnji je tekel Bobek. Bobku sešijem najtoplejše copatke, takšne preko gležnjev. Janezu sešijem takšne, da jih bo lahko nosil tudi k telovadbi. Špilčini copatki bodo lepi kot mamini. Tonki pa sešijem copatke s cofi. In drugim otrokom? Vsakemu otroku, kot si jih sam najbolj želi. Tako bom vsem ustregla, je premišljevala muca copatarica, ko je gledala za njimi. Potem je zaprla okno in zaspala. Danes sneži in muca copatarica šiva copatke za otroke iz male vasi. Z zajčjo kožo jih bo podložila, da bodo toplejši. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo šli spat. 3 prašički. Nekoč je živela stara svinja, ki je imela 3 prašičke. Bila je zelo revna, le težko jih je preživljala, zato jih je nekega dne poklicala k sebi in jim rekla: Ljubi prašički, dovolj ste veliki, pojdite po svetu in si postavite svoj dom. Glejte, da bo varen in trden, kajti mlademu prašičku se lahko primeri marsikaj. Ne bojte se dela, poslušajte pamet, pa vam bo vse prav dobro šlo. Tako so prašički odšli po svetu, vsak po svoje srečo iskat. Prvi je šel in srečal moža, ki je nosil slamo. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to slamo, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res postavil hišico iz slame. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in je pojedel prašička. Drugi prašiček je šel in srečal moža, ki je nosil šibje. Lepo te prosim, dobri mož, daj mu to šibje, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož ga je dal
in prašiček si je res postavil hišico iz šibja. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal kdo drug kot volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in pojedel prašička. Tretji prašiček je šel in srečal moža, ki je vozil opeko. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to opeko, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res sezidal hišo iz opeke. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, a že je pred vrati zopet stal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud. Od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3. In volk je pihal in puhal in pihal in puhal, zaman. Hiša je stala, ni se podrla, ni se zatresla, ni se odprla. Volk bil je hud, dobro je rekel, če me ti ne spusti v hiško, si pa sam poiščem pot, te že najdem. Te že ujamem. Oho, volku, ne uideš kar tako. In je sklenil, da se do prašička prerine skozi dimnik. Splezal je na streho, a prašiček je hitro uganil, kaj bi volk rad. Zato je brž podkuril, nad ogenj je postavil največji lonec in v njem zavrel vodo. Volk se je spustil skozi dimnik in padel naravnost v lonec. Tam se je skuhal in prašičku se ga ni bilo treba več bati. Zdaj je imel mir pred njim. Po tistem je naš prašiček živel srečno in brez skrbi. In kdo ve, morda njegova hiša še danes kje stoji. Za 9 gorami stara hišica stoji, ki nekoč jo je nek prašiček zidal je vsaj mesec dni. Stene so še vedno trdne, tudi streha je še cela, a pred hišo oče Pujsek 3 sinovom družbo dela. Tudi oni bodo zrasli in prav kmalu šli v svet. In tako ta naša zgodba se ponavlja spet in spet. Eden si bo hišo zidal, drugi spal bo kar v travi. Vsak po svoje išče srečo, vsak po svoje dom postavi. Obuti maček. Živeli so 3 bratje, ki jim je oče zapustil majhno kmetijo z mlinom. Starejši brat, pameten, a ne preveč lepega značaja, si vzame mlin, drugi brat si vzame ves denar, za tretjega pa ne ostane nič, razen ubogega mačka. Najmlajši brat je žalosten in potrd, ko pa ga maček ogovori, kakšno presenečenje. Mladi mož mora obljubiti, da bo ravnal natanko tako, kot mu bo svetoval maček. Njuna pot do sreče je odprta, obljubi maček. Seveda se začne maček takoj prilizovati kralju in njegovi hčerki, mladi princesi. Čeprav se mladenič noče odreči plenu, ki sta ga z mačkom skupaj nalovila, je maček trdno odločen in hiter. Kralj namreč mora dobiti darila s strani njegove visokosti, gospoda grofa iz slavne graščine. Kot se zdaj glasi izmišljeno ime mladega moža.
Nekega dne, ko kralj že dobro pozna mačka, je kraljeva družina s kočijo na sprehodu po okolici. Mladi mož se kopa, ko maček začne vpiti: "Na pomoč, tatovi, tatovi!" Kralj podari golemu mladeniču prekrasna oblačila in ga povabi k sebi v kočijo. Princesa in mladenič se v hipu zaljubita. Maček dirja pred kočijo in vse delavce na poljih poprosi, naj na vprašanja, čigava so polja in travniki, odgovorijo: "To so polja našega dobrega grofa iz slavne graščine." Vendar pa brez težav ne gre. Lastnik vseh posesti, vključno s prelepim gradom, je strašni velikan, ki zna tudi čarati. Maček ga ponižno prosi, naj mu pokaže svojo moč, in velikan se spremeni v leva. Potem pa ga prebrisani maček prosi, naj se spremeni v miško, kar velikan tudi nemudoma stori, in maček, hop, ga pohrusta. Prav tedaj pa se v grad pripelje kralj. Ves navdušen ponudi mladeniču mlado princeso za ženo. In tako sta živela do konca srečnih dni. Sneguljčica. Nekega zimskega dne je kraljica sedela pri oknu in vezla vezenino na ebenovinastem okvirju. S šivanko se je zbodla v prst in 3 kapljice krvi so kanile na sneg na okenski polici. Rdeča kri je bila na belem snegu tako lepa, da je vzkliknila: "Rada bi imela hčerko, belo kakor sneg, rdečo kakor kri in črno kakor ebenovina." Kmalu potem je kraljica rodila hčer. Njena polt je bila bela kakor sneg, lička so bila rdeča kakor kri in lasje črni kakor ebenovina. Deklici je dala ime Sneguljčica in nedolgo po tistem je umrla. Sneguljčica je zrasla in postala najlepše dekle na svetu. Bila je tako dobra in prijazna, da so jo imeli vsi radi, ki so jo poznali. Oboževali so jo celo ptičke na drevju in živali v gozdu. Ko je bila Sneguljčica še majhna, si je oče vzel drugo ženo. Ta je bila zelo lepa, vendar ošabna in hudobna. Niti pomisliti ni mogla, da bi bila še katera tako lepa kakor ona. Kraljica je imela čudežno ogledalo in kadarkoli se je pogledala vanj, je rekla: "Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej." In zrcalo je odgovorilo: "Ti najlepša v deželi si tej." Vendar pa je postajala Sneguljčica iz leto v leto lepša. Ko se je nekega dne kraljica spet pogledala v ogledalo in vprašala, katera je najlepša, je zrcalo odgovorilo: "Zelo lepa si, tega nihče ne taji, a Sneguljčica je še lepša kakor ti." Ko je kraljica to slišala, je pozelenela v zavisti. Kraljica je poklicala k sebi lovca. "Odpelji Sneguljčico v gozd in v tej škatli mi prinesi njeno srce," mu je rekla. Lovec je odpeljal Sneguljčico globoko v gozd. Ko pa je hotel izruvati srce, je Sneguljčica milo zajokala: "Prosim, prizanesi me. Dovoli, da zbežim v gozd in nikoli se ne bom vrnila domov." Sneguljčica se je lovcu zasmilila in spustil jo je. Nato je hudobni kraljici nesel srnino srce v dokaz, da Sneguljčice več ni. Ko je lovec odšel, je ostala Sneguljčica sama v gozdu. Tako zelo se je bala strašljivih oblik dreves in suštenja listja,
da je začela teči. Divje zveri so se zaganjale vanjo, vendar ji niso storile nič žalega. Sneguljčica je tekla in tekla vse do noči. Tako je bila utrujena, da ni zmogla niti koraka več. Tedaj pa je pred sabo zagledala kočo. Stopila je v kočo, ki je bila zelo čista in lepo pospravljena. Vse v koči pa je bilo zelo majhno. Mizica je bila pogrnjena z belim prtom, na njej je bilo 7 krožnikov, ob vsakem pa žlica, nož in skodelica. Ob steni je v vrsti stalo 7 posteljic. Sneguljčica je bila zelo lačna in žejna. Z vsakega krožnička je pojedla grižaj kruha in iz vsake skodelice izpila kapljico vode, ker ni hotela samo z enega vzeti vsega. Nato je legla na posteljice, saj je bila zelo utrujena. Kmalu je trdno zaspala. Nedolgo zatem so se vrnili gospodarji. V hišici je namreč živelo 7 palčkov, ki so vse dni rudarili. Brž, ko so prižgali sveče, so opazili, da je bil nekdo pri njih, ko so bili z doma. Kdo je jedel z mojega krožnika, je vprašal prvi. Kdo je pil iz moje skodelice, je kriknil drugi. In tako se je nadaljevalo, dokler ni 7 palčkov zagledal Sneguljčice, ki je trdno spala na njihovih posteljicah. Poklical je še druge in vsi so se začudene zazrli v spečo Sneguljčico. Kako je lepa, so zašepetali in sklenili, da je ne bodo budili. Naslednje jutro se je Sneguljčica prestrašila, ko se je zbudila in zagledala 7 palčkov. Ampak ti so ji prijazno nasmehnili in jo vprašali, kako je ime. Sneguljčica, jim je odgovorila. Nato jim je povedala vse o hudobni mačehi. Palčki so jo vprašali. Ali ne bi ostala pri nas? Kuhala nam boš in pospravljala, mi pa bomo pazili nate. Sneguljčica je privolila. Gospodinila jim je in zmeraj jih je čakala večerja, ko so se vrnili z dela v rudniku. Sneguljčica je bila vse dni sama doma, zato so jo palčki posvarili, naj bo pazljiva. Nikomu ne odpiraj, so ji rekli, kajti hudobna mačeha bo prav gotovo izvedela, kje si in prišla te bo iskat. Prav v tistem trenutku je hudobna kraljica pogledala v čudežno ogledalo in vprašala. Zrcalce, zrcalce na steni povej, katera najlepša v deželi je tej? In ogledalo je odgovorilo. Zelo lepa si, tega nihče ne taji. Daleč za gorami pa majhna hiška stoji in v njem 7 palčkov drobnih živi. Tam je Sneguljčica še lepša kot ti. Sneguljčica je bila še živa, čudežno ogledalo ni nikoli lagalo. Hudobna kraljica se je stresla od besa. Ves dan je naklepala in nazadnje skovala načrt, kako se bo rešila Sneguljčice. Hudobna kraljica je najprej zastrupila jabolko. Polovica je bila bela kot sneg, polovica rožnato rdeča. Jabolko je bilo videti zelo slastno. Ko je bilo jabolko pripravljeno, se je kraljica oblekla v božno kmetico. Nato je odšla h kočici 7 palčkov. Ko je kraljica potrkala na vrata, je prišla Sneguljčica k oknu. Nikogar ne spustim noter, je zaklicala Sneguljčico. Samo jabolko bi ti rada prodala, je odgovorila kmetica. Na, poskusi eno. In ponudila ji je zastrupljeno jabolko. Toda Sneguljčica je rekla, ne upam ti si, se bojiš, da te bi zastrupila? Se je zasmejala kmetica, glej, jabolko bom prerezala. Ti vzami rožnato rdečo polovico, jaz bom belo. Toda Sneguljčica ni vedela, da je rdeča polovica zastrupljena. Prav, je rekla Sneguljčica, kajti jabolko je tako mikalo, da se ni mogla premagati. Željno je zagrizla vanj, pri priči se je zgrudila mrtva. Ko so tisti večer prišli palčki domov, je Sneguljčica negibno in bleda ležala na tleh.
Klicali so jo in jo tresli, da bi jo zbudili, vendar ni nič pomagalo. Negibno je ležala z zaprtimi očmi. Hudobna kraljica se je v palači zazrla v čudežno ogledalo in vprašala, katera je najlepša. Ogledalo je odgovorilo: ti najlepša v deželi si tej. Končno je bila hudobna kraljica zadovoljna. Palčki so 3 dni jokali ob Sneguljčici. Ker pa je bila videti kakor živa, so naredili stekleno krsto, nanjo pa z zlatimi črkami zapisali njeno ime. Krsto so postavili v gozd. Sneguljčica je dolgo ležala v stekleni krsti, vendar je njena lepota ni zbledela. Nekega dne je v gozd prijezil kraljevič in jo zagledal. Sneguljčica je bila tako ljubka, da se je takoj zaljubil vanjo. Kraljevič je prosil palčke, naj mu jo dajo, in nazadnje so se ga palčke usmilili in privolili. Kraljevič je ukazal služabnikom, naj jo odnesejo v njegovo palačo, toda na poti se je eden od njih spotaknil. Krsta je padla na tla in košček zastrupljenega jabolka je Sneguljči zdrsnil iz grla. Sneguljčica je odprla oči in rekla: kje sem? Pri meni in želim, da se poročiš z mano in za zmeraj ostaneš pri meni, ji je odgovoril kraljevič. Kraljevič je bil tako prijazen in iskren, da je Sneguljčica rekla: da. In veselo so praznovali njuno poroko. Prišlo je vseh 7 palčkov in plesali so in se veselili. Hudobna kraljica je bila tako jezna, da je zbežala v gozd in je ni nihče nikoli več videl. In odslej sta Sneguljčica in kraljevič srečno živela. Pepelka. Nekoč so živeli oče, mama in njuna hči. Bili so srečna družina, nato pa je mama zbolela in umrla. Oče je sam skrbel za hčer, čez nekaj časa pa se je ponovno poročil. Nova žena je v hišo pripeljala tudi svoji 2 hudobni in hinavski hčeri. Mačeha je videla, kako je njena pastorka lepa, in kmalu so jo, tako kot on, kot njeni 2 hčeri, začele izkoriščati in poniževati. Niso ji niti več dovolile, da bi spala v svoji postelji. Žalostno dekle si je poiskalo novo ležišče v kuhinji pri peči, kjer je bilo toplo. Naslednji dan, ko se je zbudilo, pa je imelo obraz umazan od pepela, in tako so jo mačehe in njeni 2 hčeri začele klicati Pepelka. Pepelka je cele dneve trdo delala, da bi ustregla svoji mačehi in njenima hudobnima hčerama. Nekega dne je kraljevič razglasil, da bo čez 3 dni na dvoru ples, kjer se bo izbral svojo nevesto. Povabljena so bila vsa dekleta v kraljestvu. Pepelkini polsestri sta bili navdušeni. Starejša polsestra pravi: Pepelka, pridi, skrtači nama lasje. Mlajša polsestra pravi: Pepelka, pridi, očisti nama čevlje. Starejša polsestra pravi: Pepelka, prinesi rokavice. Mlajša polsestra: Pepelka, prinesi nama koralde. Ko sta končali s pripravami, sta je zasmehovali. Pepelka, ti ne greš z nama na ples, res nočeš? Pepelka, rada bi šla na ples, pa nimam kaj obleči. Mačeha je prišla in rekla: Kdo bo očistil dimnik? Pepelka je dejala: Malo prej sem ga očistila. Mačeha je vzela skledo leče in jo stresla med pepel. Rekla je: Pepelka, delo te čaka, poberi vso lečo iz pepela. Ko se vrnemo, mora biti delo končano. Polsestri sta se ji posmehovali in se skupaj z mačeho s kočijo odpravili proti dvoru na kraljevi ples.
Pepelka je žalostno gledala za njimi, nato pa se vrnila nazaj v kuhinjo, kjer je čakalo delo. Takrat pa se je pred njo pojavila Vila in jo vprašala: Pepelka, bi šla rada na ples? Ja, zelo rada, a nimam kaj obleči in poleg tega me čaka še delo, ki ga moram končati, še preden se vrne mačeha, je odgovorila Pepelka. Vila jo je potolažila. Pepelka, ne jokaj in ne skrbi glede dela, prosim, prinesi bučo. Pepelka je prinesla veliko bučo. Vila je začarala bučo v veliko zlato kočijo. Prosila je Pepelko, naj prinese še 6 mišk. Pepelka je to storila, kot je naročila. Vila pa je vzela čarobno palico in spremenila miške v konje in kočijaže. Toda Pepelka je bila še vedno žalostna. Ne morem na ples, saj nimam kaj obleči. Vila ji reče: skoraj sem pozabila. In s čarobno palico je Pepelki pričarala prečudovito obleko in par kristalnih čeveljcev. Nato ji je še rekla: Tu imaš lepo obleko in čeveljce, toda ne pozabi, do polnoči moraš biti doma, sicer bo vse, kar sem ti pričarala, izginilo. Pepelka se je zahvalila in obljubila, da se bo vrnila do polnoči nazaj domov. Pepelka je bila presrečna, ko se je s kočijo peljala na ples. Ko je stopila v dvorano, so vsi obnemeli nad njeno lepoto. Celo orkester je prenehal igrati. Pepelka je pozdravila svoji polsestri, ki pa je niste spoznali. Starejša polsestra je dejala: Kdo je to? Mlajša polsestra: Ne vem, je pa zelo lepa. Princ jo je takoj povabil na ples in imel oči le še zanjo. Drugih punc ni več niti pogledal. Plesala sta tesno objeta, kot so na nebu plesale svetle zvezde. Princ jo je vprašal, kako te ime, toda Pepelka je zaslišala, da v cerkvenem zvonu bije polnoč, zato se je hitro poslovila in stekla iz dvorane. Hvala za ples, zdaj pa res moram iti. Tako je stekla po stopnicah navzdol proti kočiji, med potjo pa je izgubila svoj čeveljček. Princ, ki je stekel za njo, je čeveljček našel, lepotice pa ni bilo nikjer več. Ko je ura odbila polnoč, je čarovnija izginila in Pepelka je imela ponovno na sebi svoje stare, umazane in strgane obleke. Kmalu zatem so prišle domov mačeha in polsestri. Starejša polsestra je dejala: Pepelka, hitro mi pomagaj se zuti čevlje. Mlajša polsestra je dejala: Pepelka, pomagaj mi sleči korzet. Pepelka je vprašala mačeho: Kako je bilo na plesu? Mačeha je dejala: Prišla je neznana, zelo lepa princeska. Obe polsestri sta dejali: Ja, res je bila zelo lepa in prijazna, hitro je šla domov, princ je bil zelo žalosten. Tako sva zaspani. Lahko noč. Lahko noč. Zjutraj je Pepelka kot običajno vsem pripravila zajtrk. Kmalu pa je kraljev vesel razglasil, da se bo kraljevič poročil z dekletom, ki bo lahko obulil izgubljeni čeveljček. Obe polsestri sta se veseli objemali, ko sta slišali to novice. Spet sta se začeli izživljati nad Pepelko in ji dajati ukaze za ukazom. Starejša polsestra je dejala: Pepelka, pridi, prinesi mi obleko. Mlajša polsestra je dejala: Pepelka, pridi in mi prinesi prstan. Starejša polsestra je spet dejala: Pepelka, prinesi mi ruto. Mlajša polsestra je dejala: Pepelka, prinesi mi nogavičke. Kmalu je nekdo potrkal na vrata. Polsestri sta bili vzhičeni. Tukaj so.
Mačeha je dejala: Pepelka, takoj pojdi v kuhinjo. Mačeha je zaklenila vrata in pospravila v žep ključe. Pepelka je bila žalostna. V sobo je stopil kraljevi odposlanec in nosil čeveljček z modrimi kamenčki. Starejša polsestra je hitela: Jaz sem najstarejša in prva bom obula čeveljčke. Toda čeveljček je bil premajhen in ni ga mogla obuti. Mlajša polsestra se je smejala: daj ga meni, jaz sem prava princeska, z menoj se bo poročil kraljevič. Toda tudi njej je bil čeveljček premajhen. Starejša sestra se je posmehovala. Dvorni odposlanec je vprašal mačeho, ali je v hiši morda še kakšno dekle. Mačeha je odgovorila, da ne. Toda dvorni odposlanec je slišal Pepelko, ki je prepevala pesmi. Slišal jo je tudi princ. Mačeha se je izgovarjala, da je to le muca, ki mijavka. Poskušali so odpreti vrata, ki pa so bila zaklenjena. Mačeho so prisilili, da je dala ključ od vrat, in ko je princ zagledal Pepelko, je ponudil čeveljček. Pepelka ga je vzela in obula. Čeveljček je bil popolnoma prav. Princ je videl, da je Pepelka tisto skrivnostno dekle s plesa. Odpeljal jo je na grad, se z njo poročil in srečno sta živela do konca svojih dni. Trnjulčica. Nekoč sta živela kralj in kraljica, ki sta si zelo želela otrok, a jih nista imela. Nekega dne je kraljica sedela ob ribniku, ko je ven prilezla žaba. Vem, česa si želiš, je rekla kraljici. Čez manj kot leto dni se ti bo rodila hči. Kralj in kraljica sta res čez nekaj časa postala starša. Od samega veselja ob rojstvu prvorojenke je kralj sklenil narediti veliko zabavo, na katero je povabil vse pomembneže v kraljestvu. Niti na vile ni pozabil. Ker pa so na gradu imeli le 12 zlatih krožnikov, s katerih bi jim lahko postregli, je povabil le 12 vil, 13 je izpustil. Ob koncu gostije so povabljene vile obdarile deklico v zibki. Prva ji je dala krepost, druga lepoto in tako druga za drugo do 11., ko je v dvorano stopila 13. nepovabljena vila. Ker me niste povabili, se bo dekle v svojem 15. letu s kolovratom zbodlo v prst in umrlo, je rekla jezno. Med prisotnimi je završalo, a 12. vila, zadnja, ki še ni izročila svojega darila, je dejala: Ne, ne bo umrla, le utonila bo v stoletni spanec. Kralj je poskušal preprečiti prekletstvo tako, da je ukazal zažgati vse kolovrate v kraljestvu. Deklica je rasla in zrasla v pravo lepotico. Nekega dne, ko je ravno vstopila v svoje 15. leto, sta kralj in kraljica zapustila grad in jo pustila samo. Sprehajala se je po grajskih sobanah in zašla v stari stolp, v katerem se je ozko, strmo stopnišče vilo navzgor. Spela se je po stopnicah in hodila vse do majhnih vrat z rumenim ključkom. Obrnila ga je in vrata so se odprla in v sobici je zagledala staro ženičko, ki je s kolovratom predla lan. Nenavadna naprava jo je pritegnila. Z ženičko je izmenjala nekaj besed in jo prosila, če sme še sama poskusiti presti. Toda takoj, ko se je dotaknila kolovrata, se je zbodla v prst, padla po tleh in utonila v globok spanec. Ravno tedaj sta se kralj in kraljica vrnila v grad, kjer sta še sama takoj zaspala. Vsi na gradu so zaspali.
Zaspali so konji v konjušnici in golobi na strehi, celo ogenj v kaminu je nehal prasketati. Kuhar, ki je ravno nameraval zglasati svojega porednega pomočnika, se je ustavil z iztegnjeno roko. Dekle je nehalo s skubljanjem kokoši. Vse je zaspalo, grad pa je začelo prekrivati trnovo grmovje, ki je kmalu prekrilo obzidje, da ni mogel vstopiti nihče več. Vsi na gradu so utonili v spanec. Po bližnji in daljni okolici so se razširile govorice o gradu, v katerem spi prelepa princesa, ki so jo začeli imenovati Trnjulčica. Številni princi so slišali za njeno žalostno usodo in jo poskušali rešiti, a trnova goščava je bila prehuda ovira. Kdor se je je lotil, je v njej kaj kmalu izgubil življenje. Nekega dne je mimo potoval princ, ki je za zgodbo o Trnulčici slišal od starega moža. Temu pa je njegov ded pripovedoval o princih, ki so umirali med reševanjem lepotice iz trnovega objema. Ne bojim se, je rekel princ, presekal bom trnje in rešil Trnulčico. Takoj, ko se je približal trnovi gošči, so se bodice začele na vejah spreminjati v cvetje. Pred princem se je naredil prehod, da se je lahko brez težav približal gradu, a se za njim takoj spet zaprl in iz vej so spet pognali trni. Stopil je v grad. Konji in lovski psi so spali na dvorišču in golobi na strehi. Spale so muhe na zidovih, ogenj je miroval v ognjišču, spala sta kuhar in dekla, spali so služabniki, spala sta kralj in kraljica. Bilo je tako tiho, da je slišal le še svoj dih. Princ se je sklonil k speči lepotici. Končno je prispel do starega stolpa, v katerem je spala Trnjulčica. Ko jo je princ zagledal, je tako osupnil nad njeno lepoto, da se je sklonil k njej in jo poljubil. V istem trenutku se je prebudila. Z njo so se prebudili kralj in kraljica in služabniki in konji in psi in muhe na zidu. Zaplapolal je ogenj v ognjišču in kuhar je ujel porednega dečka, da ga je lahko za ušesa. In dekla je do konca oskubila kokoš. Princ in Trnjulčica sta se poročila in srečno in dolgo sta živela, dokler nista umrla.